Ime mi je Jodeh Mohamed, Džuda se bere v arabščini. Živim v Celju oziroma v Vojniku. Star sem 72 let. V Slovenijo sem prišel leta 1979 in sem podjetnik. Mohamed Jodeh je, kot se je tudi sam predstavil, v prvi vrsti podjetnik in poslovnež. Že vse življenje se ukvarja s prodajo, uvozom in izvozom. Na nekaterih področjih je bil pionir in tako med prvimi začel z uvozom konzol za igranje videoiger, ter kasneje toplotnih črpalk. Sicer pa je Mohamed Jodeh uglajen gospod, ki mirno pripoveduje svojo zgodbo, ter predvsem skuša razložiti dojemanje položaja Palestincev. Rodil se je namreč v Gazi. Tam preživel otroštvo, kot mladenič je prišel v Jugoslavijo, kjer se je šolal, zaljubil in tudi ostal. Živel je na Hrvaškem, ustalil se je v Sloveniji. Večji del njegove ožje družine pa je še vedno v Gazi. Sem Gašper Andrinek in z Mohamedom Jodehom sva se srečala dvakrat. V začetku aprila in začetku julija. V podkastu Nedeljski gost boste slišali preplet teh dveh pogovorov, ki so nastali s pogledom na morje, ki Mohameda še posebej zaznamuje. Moji starši so živeli v Palestini, v Gazi, ko so bili zbeglice od leta 1948 iz mesta Ašdud. Jaz sem po končanem tretjem razredu srednje šole odšel iz Gaze in sem končal gimnazijo potem v Egipt. In od takrat sem prišel v Jugoslavijo študirati v Zagreb in ko sem študiral, sem ostal 2,5 leta, da sem magisterij še naredil. In sem prišel potem v Slovenijo, takrat sem v Slovenijo. Ne. Imam brata v Gazi in 2 sestre, ki imajo veliko otrok, veliko nečakov. Nekateri so v severni del Gaze, ki trpijo hude lakote in težave, ki jih slišimo na televiziji vsak dan. Ne. Se bomo posvetila še vaši družini, ampak me zanima mogoče čisto, kako se spominjate svojega otroštva v Gazi, kako je bilo takrat? Kdaj ste se rodili točno? Jaz sem rojen leta 51. Rodil sem se dejansko v šotor, ki so ga Združeni narodi takrat, UNRWA, ki je nastal zaradi tega, da pomaga palestinskim beguncem, kot zdaj doživljamo to, kar zdaj vidite v šotorih, ne? Kar Izrael nas je pregnal in smo izgubili zemlje, hiše, vse, kar smo imeli in smo prišli na območje, ki nam ni bilo naše. Pač masovno smo živeli v logorih, v šotorih, dokler UNRWA niso izgradili ene majhne bajtice in v teh hišah smo živeli do v bistvu do zdaj obstajajo ti logori, zdaj jih Izrael zrušil. Ne. Logor v Rimal, Džabalija, pa te imena, ki jih slišimo. Ne. Dansko mi smo živeli v majhnih hišah. Naša hiša je bila dve sobe, 3x3 metre in dvorišče, ki je bilo 5x6 metrov dvorišče. Brez WC-ja, brez kuhinje, brez ičega. Nas je bilo pa 9 ljudi, starši, 2, moj ata pa mama, plus 7 otrok. Živeli smo, WC je bil na cesti, voda ni bilo, tudi na cesti je bila voda. Tak, da smo živeli skromno, kar ni bilo služb, ni bilo možnost, moj ata je bil krojač, on je pač s kolesom hodil v mesto šivat, da kaj zasluži, cel dan je delal, mi nismo imeli ničesar, ker denarja ni bilo, ker oni so iz Ašduda šli za par dni, da se vrnijo. Ne. So jim rekli, pejte vi za en teden, samo ko mi končamo z Izraelcima, bomo se prišli nazaj. In nikoli niso šli nazaj, isto kot se zdaj dogaja v Rafa. So šli van in nikoli več se ne bojo vrnili. Zdaj pritiskajo, da bi se vrnili, samo Izrael ustraja, da jih nažene van. Popolnoma podobna situacija bo zdaj, kot je bilo takrat.
In smo živeli v logor kot otroci, pač začeli smo hoditi v šolah, ki so jih zgradili UNRWA za palestinske begunce. In hodili smo tudi v menze. Jaz sem bil dost podhranjen otrok, da sem dobil karto za menzo od UNRWA, da smo šli potem po končani šoli direkt v tej menzi, pač na kosilo. Ne? Tisti, ki so malo bolj izgledali, niso tega dobili. Ne? So imeli komisije, ki so ocenjevali, kdo zasluži te karte, ne? To pomoči. Vsak mesec smo dobili eno vrečo pomoči od UNRWA, v katerih je bilo nekaj malo oblek, olje, moke, leče, take stvari, osnovne stvari, osnovna živila. In to smo že do zdaj skoraj dobivali te pomoči. Zdaj Izrael hoče ukiniti UNRWA, v bistvu UNRWA še vedno obskrbljuje te palestinske begunce od leta 48. Zdaj je nastalo še dodatnih 1,5 milijona beguncev ali 2 milijona beguncev in te ljudi Izrael hoče uničiti in strebiti v bistvu od lakote in razposlati po svetu. Slišal sem, da se dogovarja z afriškimi državami, da bi jih tam preselili in tak naprej. V bistvu on pritiska na njih veliko več, kot je bilo leto 48. Ker leto 48 nas je prignal in smo bili prepuščeni. Gaza je pripadala na neki način Egiptu. Egipt je vzel mandat ali protektorat nad Gazo. Zahodni breg so dali, da se pač nekak sa Jordanijo, da bi Jordanija skrbela za zahodni breg. Palestinci, ki so šli v Libanon pa v Siriji, so ostali tam pod njihovim zaštitom. Samo ta dva območja, ki so del Palestine, zahodni breg, so združili za Jordanijo, da se reši tega problema in Gaza, ki je ostala v južnem delu, so pač tudi pripojili na neki način, da Egipt za njo skrbi. Ne? Samo malo bi vas še rad vrnil mogoče v vašo mladost, ko ste prišli v Zagreb, pa potem v Slovenijo tudi. Kako ste se tukaj počutili? So vas ljudje sprejeli, takrat so razumeli? Ja, kot mlad človek v bistvu prideš z velikim željem za uspeh. Moj osnovni motiv je bil, da čim prej končam fakulteto in da pomagam svojim sorodnikom, svojim staršem, bračem, sestram. In dejansko sem uspel v tem. Pomagalo mi je veliko moja upornost in ta čut, da imaš ogromne obveznosti, ki jih moraš izpolniti. In zato sem iskal vedno način, da to ustvarim. In zato sem se selil dejansko v mojem življenju od ene do druge pozicije, dokler nisem uspel v Sloveniji. In moram reči, da ves čas, od takrat, ko sem prišel v Jugoslaviji, do danes, nikoli nisem čutil, da sem tujec. In ves čas sem imel dobre prijatelje in na Hrvaškem, in v Sloveniji, in podporo. In ko sem ustvarjal svojo poslovno pot, sem uspel zelo dobro in nisem imel nobenih ovir v bistvu. Sigurno, da tudi, ne da se hvalim, ampak moja ustrajnost in tudi inovativnost v poslu in uspešnost, ki sem jo dosegal v svojem poslovnem življenju, je pripomogli k temu, da sem se zelo dobro uklapljal v socialnem in v družbenem in v gospodarskem okolju, v katerem sem deloval. Ne? Izvrstno govorite slovensko, vam je to takoj šlo, ste se dolgo učili oziroma ste hitro sprejeli jezik, vam ležijo jeziki, drugače jih veliko več verjetno še govorite, ne? Ja, jaz sem prišel sem kot v bistvu takrat pred vojno, ne? Leta 1979, ko je bila Jugoslavija še, ne?
Dve leti sem govoril hrvaško. Jaz sem delal v Gorenje, prvo službo sem dobil. In počasi sem začel govoriti slovensko, samo verjetno mi ležijo jezike, ni problem, govorim jezik tako, kot govorijo ljudi v tej državi. Jaz govorim hrvaški jezik tudi perfektno, jaz govorim in govorim angliško in malo francoski jezik tudi. In arabsko seveda, ne? Ja, arabski je. Je pa vaš prvi. Materinski. Ja. Mohamed Jodeh še vedno goji tudi svoje kulturne spomine na mladost. Zaznamoval ga je predvsem en največjih palestinskih pesnikov Mahmud Tarviš. Izpostavlja predvsem znamenito pesem z naslovom Zapiši, arabecem. Slišali jo boste v sicer nekoliko starejši in tudi slabši izvedbi palestinskega glasbenika Džordža Kirmiza. Sežel en arabi ورقم بطاقتي 50,000 سجل أنا عربي. Nedeljski gost je Mohamed Jodeh, palestinec iz Gaze, ki že več desetletij živi v Sloveniji. Tukaj si je ustvaril družino, medtem ko so njegovi sorodniki še vedno v Gazi. Dejstvo je, da v Gazi ni varnega kraja. To je nekako znano že dlje časa in to mediji in pravzaprav vsi, ki poročajo tam, ves čas ponavljajo. Kaj dejansko to pomeni? Kako vi to razumete oziroma kaj vam pravijo ljudje, vaši sorodniki v tam? Kaj pomeni, da ni varnega zatočišča? V Gazi je dejansko vse porušeno. Hiše so porušene, ljudi so 90% že razseljeni od svojih domov. Razseljeni so pa v šotorih in tudi v nekih ostankih naselje na jugu, ki jih je Izrael pustil, primer, ampak še vedno jih razstreljuje počasi, kar dansko Izrael s tem podaljševanjem vojne. Mi smo že 9 mesecev od začetka tega napada. Počasi poskuša čim več porušiti infrastrukture in hiše in razseliti ljudi iz enega konca v drugega, da v bistvu jih muči in s tem kaznuje tudi dodatno, ne. Največji problem je ta, da te ljudi, ko se razselijo, nimajo ničesar, razen šotor, pod katerim lahko spijo, kar ne smejo ničesar nositi sabo, ali nimajo več kaj nositi seboj. In to se dogaja skoraj vsak dan. Včeraj že so uspeli razseliti več tisoč ljudi iz Rafah, in iz tega južnega kraja. In ti ljudi, ko se razselijo, pridejo do nekega območja, ki je prazno zemljišče in se naselijo tam z šotori. In takrat tudi Izrael napada te šotore. Tako da ni, resnično ni nikjer, ničesar. Noben kraj ni varno, niti da si v hiši, niti da si v šotor. Ne. Ljudje so prepuščeni milosti in nemilosti okupatorja in izraelske vojske. Mohamed Jodeh ima v Gazi brata in sestri ter 11 nečakov s družinami. Na začetku aprila mi je povedal, da je takrat še vedno lahko tu in tam poslal nekaj denarja v Gazo. Zdaj, ko mineva 9 mesecev od začetka zadnje vojne, je vse drugače. Ja, oni so tudi morali napustiti Rafah. So bili vsi skupaj v Rafah pri nekih sorodnikih in zdaj so v šotorih v Han Yunis, v tem malo južnem kraju. To je prazna zemljišča, na katerem se je sadilo trta in zato se reče El Mawasi, to je območje, kjer so kmeti pač uporabljali za poljoprivredo in to je blizu morja in nažalost živijo tam. Imajo samo morje in morje uporabljajo za vse, za pranje telesa, za pranje posode, za pranje perila. Največja sreča, če dobijo sladko vodo. Ne. Sladko vodo morajo kupiti, zapiti.
kar par tih bunarjev, iz katere črpajo domačini vode, prodaja se v kantah, vodo uporabljajo za pit. V tem južnem delu, a v severnem delu niti vode ni. Vedno je večji problem vode in hrane. Zdaj, odkad je napaden Rafah in je porušen ta mejni prehod, je veliko manj pomoči prihaja v Gazi in vse je drago, zaradi velike vročine se stvari kvarijo, zelo hitro se kvarijo in ljudi se zastrupljajo. Zelo veliko je bilo zastrupitve zdaj. Na tisoči ljudi zastrupljenih od konzerve, tako da moj sud doživlja je tudi to usodo, na žalost. In ne moramo nečim jim pomagati. Ne. Dejali ste mi, da ste, ko ste še lahko pošiljali denar, da je bil problem z gotovino, da je niso mogli dvigniti, da so morali čakati na vrsto, zdaj verjetno niti gotovine ni več. Ali je še? Zdaj, ko so se razselili z Rafa, tudi ta vir, ki je bil pač preko Western Union ali banke, ne obstaja več, kar v teh šotorjih in v bližini teh šotorjih ni več ne uradov, niti bančnih prostorov. Ne. Tak da ni več. Zdaj je edin način možen, da se pomaga in da se pošlje denar na račun osebi, komu pošleš, in ta oseba pač poišče enega trgovca, ki ima gotovine in mu prenakaže ta denar na njegov račun in ti da to gotovino, pač z odbitkom 10%, 15%, 20%, toliko da prideš do neke gotovine, da lahko je kupiš. Ne. Ampak je, na tak način se pride do denarja. Srečen je tist, ki ima možnost, da dobi kako pomoč, ampak večinoma nimajo pomoči. Kar saj, nimajo vsi veliko sorodnikov v tujini ali kjerkoli, da bi jim pomagali. Ne. Pa so razmišljali oziroma ste vi razmišljali, da bi jih morda na kakršenkoli način poskušali dobiti iz Gaze? Pa seveda smo razmišljali, samo ni enostavno, ker zdaj, recimo jaz sem začel postopek za dva nečaka, ki sta šla iz Gaze v Egipt. In dejansko oni se odločili, da grejo v Kanado, ne? Kar imajo sestre v Kanadi. Moje brače pa sestre pa ostali nečaki so v Gazi in ne da se pomagati, ker Gaza je zaprta, nima menega prihoda. Ne morejo niti preko Izraela, niti preko Egipta več. Ljudi v Gazi so, dejansko so omejeni v zaporu, ne morejo nikamor. Tudi, če narediš karkoli, nobednim ne more pomagati. Omenili ste hrano in tudi pojavlja se lakota, tudi več organizacij je obtožilo Izrael, da dejansko lakoto izrabljajo za kot orožje dejansko proti ljudem v Gazi. Znano so tudi pričevanje, recimo, da je začela na nek način tam razpadati tudi družba, da se ljudje spopadajo med seboj za dobrine osnovnega preživetja. Kako to vidite, morda ste tudi vi slišali? Dejansko je Izrael želi delati kaos. Dela ta kaos na več načinov. On ubija, Izrael ubija in napada vse, ki organizirajo, ki so odgovorni za organizacijo hrane, delitev hrane in red, uvajanje reda pri razdeljevanje hrane preko teh, ko prihajajo tovornjaki, pa da se pač razloži robo v skladišče. Ne. Namenoma razstreljuje te ljudi in pač njegov cilj je, da je kaos in da ljudi obupajo na vse načine. Ne. Zdaj, zgodi se pač, da se malce kdo čaka na pomoči, ko pride ta pomoč. Dneve in dneve in ne dobi pomoči. Tudi te kuhinje, ki se organizirajo, to je toliko minimalno, da nimajo ljudi vsi možnosti priditi do te hrane. In izraelski cilj je v tem, da pač ljudi ubija z lakoto in z boleznjo, ne? Kar ni bolnic,
ni hrana, ni, jejo, če dobijo karkoli, dobijo največ moke, ni sadje, ni ostalih zelenjave, karkoli. In ljudi živijo zelo tako siromašno, mislim, jejo siromašno hrano in zato nastane velika lakota. Lahko rečem, da je hujš kot bilo kateri sistem holokausta, kot počas ubija ljudi, zato veliko imamo otrok, ki so dehidrirani, ki so prišli do tako stanja, da imajo odpovedi notranjih organov in ocenjuje se na par tisoč otrok, ki lahko umrejo zaradi te brezhranjenosti. Mohamed Jodeh, naslednji glasbeni izbor, posveča predvsem otrokom v Gazi. V zadnjih 9 mesecih jih naj bi v izraelskih napadih na Gazo umrlo že več kot 15 tisoč. Nedeljski gost Mohamed Jodeh zelo aktivno spremlja dogajanje v Gazi ter praktično vse, kar se dogaja tudi v mednarodni skupnosti v povezavi s Palestino. Je velik podpornik Palestincev ter je tudi večkrat javno pozval, naj Slovenija prizna Palestino. Zdaj se je to zgodilo. Kaj je drugače? To je dejansko en pozitiven korak, ki so ga Slovenija in določene evropske države tudi ustvarile v tem zadnjem času in upajmo, da bojo tudi druge države priznale palestinsko državo kot samostojno državo. Ampak to priznanje je v bistvu en, na neki način stvara samo pritisk na Izrael po eni strani, da prizna, da vidi, da svet priznava palestinski narod in palestinsko državnost kot samostojna država in tudi omogoča in ustvarja pogoje, da se izvrši pritisk na Izrael, da akceptira to dejstvo. Ta pritisk, na žalost, še ni začel, ampak pričakujemo in upajmo, da se bo začel pritisk gospodarski in diplomatski in politični, na vse načine. Evropa in zahodni svet še vedno ni začel izvajati ta pritisk. Ampak mislim, da bo prišel čas, ko bo začel ta pritisk se pojavljati in da bo imel svoje učinke. Vidite mogoče kakršnokoli možnost, da bi v Palestini oziroma v Izraelu zavladal mir, da bi lahko recimo ljudje, ne glede na pripadnost, veroizpoved, nacionalnost, živeli normalno, v miru. Glede na interes Izraela, da postavijo Palestince v podrejenem položaju in da postanejo kot manjšina na tem svojem ozemlju, palestinski narod tega ne mora prihvatiti, a Izrael ne bo jim dal ravnopravno pravice do življenja na tem ozemlju. In zato ne more biti mir. Ni šanse, da bi bil mir, dokler Izrael ima take zahteve. A Izrael ne želi drugačne odnose s palestincem izpostaviti. On je zavračal to, mi smo dejansko kot palestinski narod, kot PLO, in Jaser Arafat je podpisal mirovni sporazum s Izraelom, so se zmenili za, v tem sporazumu v Oslo za palestinsko oblast, za razdelitev Palestine, proglašena je bila palestinska država, ampak vse skupaj je zaman, kar Izrael dejansko zavrača, da bi obstala palestinska država in da bi živel palestinski narod s Izraelcima na tem ozemlju v miru. Ne želi in zato ni šanse, da bi bil mir. Gaze recimo skoraj ni več na naslovnicah. Kako se morda ob tem počutite? Ne? Tu in tam se še dogajajo kakšni protesti, sicer pa so v Evropski uniji recimo bile volitve, zdaj je nogometno prvenstvo v Evropi, kolesarska dirka po Franciji, bližajo se olimpijske igre, tukaj na vse zadnje poletje. Ljudje imajo, imamo čudno, ne ravno lepo navado,
Hitro se naveličajo še posebej slabih novic. Zgodilo se je z Ukrajino, dogaja se z Gazo. Kako se morda ob tem počutite? Jaz mislim, da je to normalno, kar se to dogaja. Vedno je na začetku se pojavlja ta pritisk z demonstracijami, pa z izražanjem nezadovoljstva in nestrinjanjem s to, kar se dogaja. In vedno se ljudi navadijo in se to pojenja. Samo dejstva na tla so pa drugačna. Izrael ne mora v nedogled napadati pa uničevati. Je dost uničil in dejansko to je ena nora oblast, ki je vlada na tem v Izraelu trenutno, ki dela brez pameti. In jaz mislim, da bojo oni sami od sebe morali nehati zaradi izgube, ki jih oni imajo, izgube ne samo ljudi, vojakov, ampak izgube na vseh področjih. V notranji strukturi Izraela se dogajajo velike kontradikcije in vsak dan, vidite, so velike demonstracije v Izraelu, kar dejansko Izrael ne mora v nedogled še 50 let ne mora on nadaljevati svojo agresijo in svoj način izvajanja genocida in holokausta. Enkrat bo moral nehati. In mislim, da notranje probleme, ki jih doživlja Izrael, sam v tem trenutku ga bo prisilila, da bo pač neko obliko najdu, da se pobrine za sebe in da Gazo pusti makar porušeno, ampak narod bo poskušal spet svojo zemljo obnovil in se pripravljal za novo pač rundo, nažalost. Ker dokler ne živi ta narod v slobodi, se bo boril za slobodo. Ne. In tak, da ta situacija bo pripeljala do nekega premirja, ki bo začasno. Ne. Mohamed Jodeh je zdaj upokojenec. Podjetje je predal sinu, a kljub temu ostaja aktiven in se še vedno poslovno udejstvuje. Njegovo znanje, predvsem o poslovanju z arabskimi državami, ceni tudi več slovenskih podjetij. Del leta, predvsem poletne mesece, soprogo najraje preživljata ob morju, kjer si je v severni Istri ustvaril svoj drugi dom. Na ta način je z morjem povezan tudi sorodniki v Gazi. Skozi zgodovino ste doživeli, kot ste rekli, veliko grozot, tudi selili ste se, videli ste tudi, kaj se dogaja po svetu, recimo razne morije. Ves čas govorijo nikoli več, nikoli več. Da. Kako vi na to gledate, na vse skupaj, ta nikoli več? Ni to samo postala neka farsa konec koncev? Ja, dejansko to je zelo uporaba. Z izraelske strani je to zelo uporaba, nikoli več, ampak potem on pobija druge, da bi sam sebi zagotovil, da nikoli več njihov narod ne bo pretrpel. Naj trpijo drugi. In to je dejansko, to je ena velika laž in farsa od te besede, ki jo uporabljajo, ker za njihov narod nikoli več, ampak za druge pa je začetek morija. In to se je zgodilo v Bosni, to se dogaja z nam, to se je zgodilo z Židom prej, v drugi svetovni vojni, ampak oni prenašajo, to je kot serija, prenaša na račun drugih, ampak zato, ker ljudi niso zadovoljni s tistim, kar imajo in ne želijo ustvariti pogoje za življenje v tej skupnosti in na tem geografskem območju, na katerem živijo. Sediva tukaj ob morju, tudi sami radi zahajate ob morje. Kaj vam morda pomeni, za ljudi po svetu pomeni nekakšna odprtost, ampak tudi v Gazi je morje, ki pa je zaprto. Ljudem tam ne pomeni nekega izhoda in bega. Kako vi morda doživljate morje, kaj vam pomeni? Jaz vam lahko povem, da ko sem študiral, pa ko sem delal prve leta v Jugoslaviji, sem vedno čutil, da še vedno mi nekaj manjka, nekaj mi fali. In leta 82 sem kupil hišo v Savudriji
In takrat sem imel stik z morjem. In ko sem to naredil, ko sem to doživel, sem čutil, da evo, imam tu domovino. 100%. Mislim, morje za mene pomeni zelo veliko del, ki ga človek pogreša vsak dan in ne čutiš, ok, ti prideš na obisk eno uro, pa, ali en dan, ali en teden, ali en mesec, pa greš. Ne? Ampak ko imaš, jaz, ko sem na morju rastel, ne? Ob morju sem rastel, v Gazi, mi smo bili 300 metrov od obale, vsak dan sem šel ribičem pomagati, ribe loviti, pa pobirati ribe, ko smo lovili. In tu, ko sem pač kupil hišo, sem se počutil, da imam tu dom in da mi je nadomestil na nek način tudi to nostalgijo, ki mi je pač bila ustvarjena za Gazo. Ne. Tako da mi je veliko lažje, ko sem kupil to hišo, od takrat, ko nisem imel to hišo, zaradi tega, ker sem bil povezan z morjem. Gospod Mohamed Jodah, najlepša hvala za vašo zgodbo, za vaše izpovedi. Ja, jaz z veseljem sem sodeloval z vami. Upam, da bo kaj lažjega prišlo palestinskem narodu. Hvala lepa in vam tudi. To je bila zgodba Mohameda Jodeha, palestinca iz Gaze, ki se je pred več kot 40 leti ustalil v okolici Celja in uspešno ustvaril družinsko podjetje. Z njim sem se dvakrat srečal in pogovarjal Gašper Andrinek. Vesel bom vašega odziva na intervju, pišete mi lahko na gasper.andrinek@radioslo.si. Vabim pa vas, da se naročite na podcast Nedeljski gost v vseh aplikacijah za podcaste in v aplikaciji RTV 365.